Nedvomno je rojstvo otroka za starše najlepši dogodek v življenju. Vsaki družini, ki ima stalno prebivališče v mestni občini Velenje, pripada 150 evrov enkratne denarne pomoči za novorojenčka, ne glede na status družine. V letih od 2011 do 2018 se je v mestni občini Velenje rodilo 2674 otrok in zato se je v proračunu mestne občine zagotovilo več kot 354 tisoč evrov. Socialni demokrati se bomo za izvajanje teh ukrepov borili, zavzemali tudi v bodoče.